Dejstvo je, da se ljudje želijo odpadkov znebiti čim prej in s čim nižjimi stroški. Odpadno kuhinjsko olje, denimo, še vročega zlivajo v straniščno školjko, na kompostnik, ga celo shranjujejo v steklenice in potem odvržejo med mešane komunalne odpadke. Le redki pa ga zbirajo in nato odpeljajo v zbirne centre. Odpadno olje torej običajno konča nekje v lokalnem okolju, kjer, čeprav ne sodi med nevarne odpadke, lahko povzroča onesnaženje. Da bi se temu izognili, v komunali Novo mesto izvajajo pomemben okoljski projekt Zbirajmo jedilno olje na bolje. Zbiranje jedilnega olja ni neka novost. Jedilno olje mi zbiramo že vrsto let, vendar samo na lokaciji zbirnega centra in pa ob tiste enoletne akcije, enkratne akcije, ko se zbirajo nevarni odpadek. Ne. Vendar jedilno olje iz gospodinstva ni nevarni odpadek, kot smo rekli, to je uporaben material. In seveda računamo na to, da ta družba je zdaj že toliko ozaveščena in pripravljena tudi na tak model, na tak odprt model oziroma odprt sistem zbiranja jedilnega olja, da ne bo prihajalo do tistih nepotrebnih onesnaženj. V sklopu projekta, sicer podprtega z evropskimi sredstvi, v teh dneh po novomeških primestnih krajevnih skupnostih postavljajo zbiralnike odpadnega jedilnega olja iz gospodinjstev. Do konca tega tedna naj bi jih uredili 15. Prva dva so postavili v Regrči vasi in na Košenicah v krajevni skupnosti Šmihev. Moram pohvaliti komunalo, seveda tudi vodstvo krajevne skupnosti oziroma občino, ki je šla v ta projekt. Kot rečeno, olje zdaj konča povsod, prevečkrat tam, kjer ne bi smelo. Kukr kdo, ne? Ali ga prelivamo to na kakšne kompostne kupe ali kamerkol gre to. Skratka, jaz menim, da moramo namenjati samo večjo pozornost varovanju okolja, reciklaži, skratka čuvati to našo zlato, lepo zeleno zemljo. Za krajane in občane je izredno pomembno, da se zavedamo ločevanja naših odpadkov in prav postavitev te posode za olja pomeni en korak naprej v naši občini. Zato smo veseli, da je mestna občina Novo mesto in komunala Novo mesto se vključila v ta projekt nadaljnega ločevanja odpadkov in da je prav v naši krajevni skupnosti postavljena ta posoda. Komunala je bila s projektom postavitve zbiralnikov uspešna na razpisu Las Dolenjske in Bele krajine in je pridobila 80% dobrih 70 tisočakov vrednosti. Gre za projekte z namenom razvoja podeželja. Ko smo prijavljali to, je bilo seveda pogoj, da gre za območje mestne občine Novo mesto izven samega središča Novega mesta, tako da v okviru tega projekta postavljamo 15 lokacij zbiralnih posod na terenu, torej tako kot jo vidimo sedaj, ki jo danes postavljamo prvo, 200-litrsko. Pogoj za prijavo projekta na razpis je bil sodelovanje več partnerjev. Torej v projektu ne sodeluje samo komunala, ampak tudi mestna občina Novo mesto, osnovna šola Center in pa DRPD, kjer je v okviru projekta ima vsak partner točno določeno nalogo v projektu. Glavnina je seveda na komunali, to pomeni nakup teh posod, ki je tudi glavni strošek projekta, potem postavitev posod, ker taka ulična posoda zahteva posebno postavitev zaradi onemogočanja iztoka odpadnega olja v naravo. Potem recimo mestna občina kot partner ima, torej komunala ima še nalogo, da poskrbimo za razdeljevanje posodic. Mestna občina ima nalogo, kar se tiče PR-a, to pomeni ozaveščanje javnosti. Osnovna šola Center in pa DRPD pa so zadolžena za izvajanje različnih delavnic in izobraževanj na tem področju. V rumenem zbiralniku pa? Ta je nekaj posebnega, ker smo se potem tudi z dobitelji dogovorili za testno spremljanje online količine odpadnega olja v posodi. Torej vsaka ta zbirna posoda ima gor merilec volumna, koliko je posoda zasedena. Na tej posodi pa bomo dejansko z ugrajeno GSM kartico lahko online spremljali, kakšna je količina olja v tej posodi. Ključno je poudariti, da vanjo sodijo zgolj jedilna odpadna olja. Tega sicer na letni ravni zberajo nekaj tisoč litrov, pravi Simon Štukelj.
Ta uvedba tega sistema ločenega zbiranja jedilnega olja je samo nadgradna že nekih obstoječih modelov in sistemov za ostale ločene frakcije. Pri tem je seveda potrebno poudariti, da je tukaj res potrebno biti dosleden pri zajemanju tega materiala, ker vemo, da samo lahko ena majhna vsebina motornega olja, ki je najbolj problematično v tem delu, ne, če se to odlaga noter, lahko onesnaži celo vsebino in je potem ves trud za manj in namesto tega, da bi tudi na tem področju, ker je to gre za surovino, ki ima tudi ta trenutek neko tržno vrednost, namesto da bi se na ta račun tudi nek prihodek ustvarjal, lahko zaradi nevestnega ravnanja se povzroči škoda in nepotreben strošek. Komunala je obenem pridobila dvolitrske zbiralne posodice, ki jih bodo občanom z območij, na katerih bodo postavili velike rumene zbiralnike, razdeljevali ob pomoči svetov krajevnih skupnosti. Ker bomo krajevnim skupnostim dali dostno število posodic glede na število gospodinstev, sezname in potem bodo to krajevne skupnosti delile gospodinstvom, potem pa tudi na vse ostale možne načine, da lahko nekdo pride iskati tudi na komunalo. Skratka, namen je, da resnično vsako gospodinstvo v okolišu, kjer ta zbiralna posoda je, dobi tudi posodico za gospodinstvo. Seveda zavedamo pa se, da bo potrebno z našimi krajani delati na tem delu, jih seznaniti in da bodo tudi spoštovali to gesto ločevanja olja in tudi vozili sem. Seveda vprašanje, ki se je samo ob tem tej pridobitvi postavljalo, kje so pa do sedaj olja poniknili. In če bomo ta korak naredili k spoštovanju in ločevanju tega nevarnega dela, bomo velik korak naredili predvsem za sebe. V komunali sicer načrtujejo tudi dodatne postavitve rumenih zbiralnikov olj. V okviru tega projekta seveda nismo mogli prijaviti vseh gospodinstev, ker je projekt omejen na območja, bomo pa seveda v nadaljevanju kupili se sredstvi občin dodatne posode na terenu za zbiranje. V vseh ostalih sedmih občinah in tudi na območju, bom rekel, mesta, torej kot novega mesta in dodatno vsak leto potem kupovali tudi te manjše posodice in jih, jaz računam, da v nekem doglednem času kupili toliko, da bomo lahko vsakemu gospodinstvu resnično dali eno posodico. Glede na število gospodinstev, ki gravitirajo na posamezni zbiralnik, tako Klemenčič, predvidevajo, da ga bodo morali izprazniti vsaj enkrat mesečno. In kdo bo to počel? Izvajalec je trenutno v fazi izbere, kar nekaj prevzemnikov, ki imajo za to dovoljenje v Sloveniji je, seveda se še dogovarjamo, usklajujemo in pogajamo, da bomo seveda tudi iz tega lahko največ iztržili. V preostalih sedmih občinah se o postavitvi zbiralnikov olj že dogovarjajo, dodaja. Bo pa to njihov strošek. Posamezna posoda stane 800 evrov. Vsekakor pa bodo tudi v prihodnje spremljali razpise na tem področju. Minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec se je pred kratkim mudil na delovnem obisku v družbi Gen Energija in jedrski elektrarni Krško. Slovenija je in bo država z jedrsko opcijo, je poudaril med drugim. Torej imamo nuklearno elektrarno Krško, ki proizvede približno eno tretjino vse električne energije v Sloveniji. Jedrska energija nam zagotavlja prvič varno in drugič zanesljivo energijo z majhnimi vplivi na okolje, kar je tudi zelo pomembno. In ob delovanju se ne sproščajo, torej toplogredni plini, o čemer potekajo sedaj številne diskusije. Kot je dejal, bo treba v prihodnje narediti ekonomske, zlasti pa strokovne analize in na to najpoznaje do leta 2027 sprejeti dokončno odločitev glede izgradnje nove jedrske elektrarne. Če bi karkoli kaj hiteli pri teh odločitvah, brez da nimamo enih določenih umestnih komponent zagotovljenih odgovorov o tem lahko nadaljevanju, potem je to težko tako nehitro producirati.
Dotaknil se je tudi vprašanja izgradnje skladišča za nizko in srednje radioaktivne odpadke v Vrbini, ki se zaradi, po njegovem mnenju, dolgotrajnega postopka pri pridobivanju okoljevarstvenega soglasja in postopka čezmejne presoje vplivov na okolje še zdaj ni začela. Tukaj želim spodbuditi odločitev o tem, da čim prej pridobimo ta soglasja. To ni odvisno od našega ministrstva, niti ne od vodstva obeh družb, ampak zlasti od drugih deležnikov. In moj namen danes tukaj je tudi to, da spodbudimo vse deležnike, da so ene stvari v državi, ki jih resnično potrebujemo čim prej, takoj, če želimo nek napredek. In prej, kot bomo mi imeli odločitve glede tega skladišča, prej bomo lahko tudi sprejemali odločitve o morebitni gradnji NEK2. Ministrov obisk je v celoti izpolnil naša pričakovanja, je ob robu srečanja dejal predsednik uprave NEK-a Stane Rožman. Zelo veseli zagotovilo in namera, da bo ustanovljena koordinacijska ekipa, ki se bo enkrat tedensko sestajala in v bistvu nadzirala in vodila pravzaprav vse aktivnosti, ki so potrebne, da se odlagališče prične čim prej graditi. To je ena od prvih prioritet, če ravno ni direktno v naši odgovornosti, vendar pa je od tega projekta odvisna dolgoročnost jedrske elektrarne Krško oziroma njenega obratovanja. Minister je komentiral tudi odločitev upravnega sodišča, po katerem bo morala Agencija Republike Slovenije za okolje ponovno odločati, ali nuklearka za podaljšanje obratovanja do leta 2043 potrebuje presojo vplivov na okolje. Imamo na ministrstvu rezervne scenarije, ampak jaz mislim, da bo odločitev Arsa bila modra. O tem sem že enkrat govoril in verjamem v to, tega, ker bi vsi skupaj, če bi se ta odločitev, če bi lahko kakorkoli zdaj producirali, vsi skupaj pade velike težave. Imamo rezervne scenarije narejene. Lasti pa se želim, da Arso o tem odloči čim prej. Ne? Vedete, zaradi dolgih postopkov izgubljamo ogromno sredstev in ogromno tudi znanja ljudi, ki bi lahko ga tukaj plemenitili. Ne? No, jaz bi predvsem rekel, da je jedrska tako pomembna, tako pomemben vir, predvsem pa tako dober vir iz stališča varovanja okolja, iz stališča ekonomije, stališča strateške varnosti dobave energentov, da verjamem v to, da lahko postopke speljemo tudi, če bo potrebno presojo vplivo na okolje in strateško presojo vplivo na okolje in čezmejno presojo vplivo na okolje v teh rokih in dokažemo seveda pomembnost, predvsem pa seveda koristnost tega objekta. Eden od pomembnih stebrov skupine GEN je poleg krške nuklearke tudi termoelektrarna Brestanica, ki ima pomembno vlogo za zagotavljanje zanesljivega delovanja elektroenergetskega sistema države za potrebe terciarne regulacije oziroma izvajanje ročne zavore za povrnitev frekvence, zagona iz teme in napajanja nujne lastne rabe krške nuklearke. Tam je v polnem teku projekt zamenjave plinskih blokov. Lastnik GEN Energija je predvidel in nam odobril torej postopno izgradnjo tega projekta nadomestnih plinskih blokov, tako da smo, ko smo gradili plinski blok 6, postavili zgradbo tudi za plinski blok 7. Gradnjo 7. bloka financirajo z lastnim denarjem in je ocenjena na dobrih 26,6 milijona evrov. Gradbena dela so že zaključili, zdaj poteka montaža glavne tehnološke opreme, sam dimnik pa naj bi pripeljali v drugi polovici avgusta. Plinska bloka 6-7 je dobavitelj podjetje Siemens, tako da lahko govorimo o sestrskih turbinah. Sama turbina ima nazivno moč 53 MW, predvsem je pa njena odlika velika odzivnost, kar naša vloga v elektroenergetskem sistemu tudi zahteva. 6. in 7. plinski blok bosta nadomestila vlogo starejših 3 plinskih blokov s posamično močjo 23 MW iz leta 1974. S temi novimi bloki zaradi višjega izkoristka se termoelektrarni Brestanica tudi kaže vloga v komercialnem obratovanju.
S poslovanjem v letu 2019 so zelo zadovoljni, pravi Malgaj. Smo izkazali tako dobiček, kot tudi sam obseg proizvodnje je bil nadplanski. Nadaljni načrti pa so usmerjeni v gradnjo 8. in 9. plinskega bloka, gradbeno dovoljenje za njo že imajo. Skupina Renault je obelodanila, da bodo v prihodnjih 3 letih po svetu ukinili skoraj 15.000 delovnih mest, od tega slabo tretjino v Franciji. Pred dnevi predstavljen varčevalni program znižanja stroškov na globalni ravni, ocenjen na 2 milijarde evrov, ne predvideva sprememb v novomeški tovarni avtomobilov. V Revozu so nam to tudi potrdili ter dejali, da varčevalni program ne zadeva njihovega poslovanja. To namreč pomeni, da vsi projekti v tovarni ostanejo in jih peljemo naprej. Prav tako pa se tudi ukrep glede zmanjšanja števila zaposlenih ne nanaša na našo tovarno. V Renaultovi tovarni v Novem mestu so namreč že izvedli varčevalne ukrepe in zmanjšujejo število zaposlenih. Obseg poslovanja so v proizvodnji znižali iz 2,5 izmen na 2 izmeni. Manjši obseg dela je posledica hudih težav, v katerih se je znašla avtomobilska industrija zaradi pandemije novega koronavirusa. Naročila so strmo upadla, kar se pozna tudi na številu izdelanih avtomobilov v Revozu. Zdaj dnevno v 2 izmenah izdelamo okoli 630 vozil, se pravi, to je okoli 160 manj, kot bi jih v 2,5. Trenutno v Revozu nekih novih sprememb v načinu obratovanja proizvodnje ni predvidenih, je še dodala Bašek Zildovičeva.